preden sem potem samo koš. Samo koš za prinesti domov seno. Ja. Ure in ure s košem na rtu. Ne? Ja, pravijo zdaj nekateri, ki so to živeli, da pravijo, ja, nekateri pravijo, da so bili lepi časi v preteklosti. Pa za me ni tako, ker samo trud in lakata, ker je bila tu revščina, ne, lakata, predvsem za mlade, ne, je bilo to veliko, ne. In zdaj je boljše.